Kako je? Ja sem še dobro. Kaj vas zanima? Prvo vprašanje morda. Na kakšen način razumete predlog predsednika države za gospoda Voljča? Najprej da povem tisto, kar že nekaj ponavljam, da ostane zapisano. Jaz sem najprej izjemno ponosen na število glasov, ki smo dobili od državljanov in državljank, tudi na to, da nam je predsednik zaupal mandat. Moram tudi povedati, da zelo preprosto od prejšnje srede se ne čutim poraženega, ampak mislim, da sem bil skupaj s svojo stranko zmagovalec, kajti v enem tednu nihče ni imel nič proti programu. Se pravi, da je bil program dober. Očitno je bila tisti stavek, da nekatere v tej dvorani moti le moj priimek. Predsednik Kirk je za me potegnil izjemno pametno potezo. Jaz sem bil tudi na teh posvetovanjih za ta drugi krog. On mi je povedal, da sem jaz še vedno njegov kandidat. Jaz sam pa sem se odločil, da v primeru, da ne bo teh javno izkazane podpore nekaterih drugih poslancev oziroma strank, da še enkrat ne grem. Ker lahko pridem samo pa rečem, ne, drage poslanke in poslanci, o programu ne bom govoril, upam, da imate toliko poguma, da gre se zaveso in obkrožite. In tudi v tem tednu so nekateri izkazovali to svojo podporo, da mi bojo dal za zaveso, ampak jaz sem to že enkrat probal, očitno nekateri ne morejo tudi zavese prijeti, da pridem v to kabino. Zdaj, po teh pogovorih je predsednik Kirk vprašal tudi mene, kako bi reagiral na predlog malih strank, da se pojavi neko tretje ime. Jaz sem pač povedal, da bi razmislil o tem, če bi se pojavilo ime, ki bi bilo tudi za nas kredibilno. No in kaj povedal Marko Voljč, za me to dobro ime, mi da sem sodelovala, ko je bil v Novi Ljubljanski banki, jaz v Mercatorju, zelo dobro, ga zelo spoštujem. In v tem trenutku sedaj imajo male stranke to možnost, da to, kar so razlagale, pokaže, da so resno mislili, ko so govorili o neki ustavni večini, mi bi to ime podprli in v tem trenutku, če bi to ime podprli, pač jaz ne bi kandidiral več, ne bi prevzel tega mandata. In tudi moja odločitev je, da ne bi šel v vlado na noben položaj, kajti že pred volitvami sem povedal, da sem lahko samo v izvršilni funkciji, nisem nič krivil in mislim, da se nam na dolgi rok to sigurno pokaže kot dobro, kajti mi bomo ostali načelni, smo načelni in državljanke državljani bodo to ocenili. Tako da zdaj čakam, kaj bojo povedali drugi. Jaz sem še enkrat zelo hvaležen in državljanom za to, da sem pač relativni zmagovalec. Očitno nekateri želijo, da vlado vodi relativni drugi, ampak to mora potem zelo jasno povedati, ne iskati neke izgovore. Na pogovorih v petek pri gospodu Pahor in gospodu Erjavcu je bilo moje vprašanje zelo jasno. Ali kaj menite do pogodbe, ki smo podpisali mi trije plus ena stranka oziroma parafirali, je kaj slabega. In oba se zatrdila, da je pogodba izjemno dobra, se pravi, da ni kaj dodat. Tako da sedaj se pač ta teče drugi krog in počakajmo na odgovor vseh tistih, ki so prihajali s tem, da je bilo dobro imeti neko ime, ki ni ne Janković, ne Janša. Ampak v teh časih jaz kot naiven ne, in kot tisti, ki res verjamem v roko in pogled v oči, bi pa rad prašil, koliko so pa zdaj te, ki so govorili nekem tretjem človeku, resno mislili. Če pa želijo imeti mandatarja, ki je bil že na volitvah predviden kot zmagovalec, potem pa morajo končno prijeti pred državljani povedati, mi hočemo tega in tega, zaradi tega in tega, in to je njihova legitimna pravica. Mislim, da je za državo v tem trenutku možnost to, da gremo predčasne volitve, ki bi razčistili to situacijo. Mislim, da bi državljani pokazali zelo jasno, koga bi podprli. Jaz sem pripravljen na predčasne volitve, svojo stranko, jaz sem danes tudi stranko informiral o tem, mi bomo dokončno sklepe sprejeli na kongresu v soboto. Vendar se mi zdi, da je treba delovati državotvorno in ne sem razlagati, kadar so neke teoretične stvari, kako delujemo v korist države in v korist dejansko te naše potrebe, ki imamo v državi, bi jaz tudi sebe umaknil kot kandidata in podprl Marka Voljča, če bo dobil podporo pri malih strankah. Torej, ali izključujete možnost, da bi torej kandidirali v drugom krogu, vsake slučaje? Ne, te možnosti ne izključujem. Jaz sem že enkrat povedal, čas je do 25. Ko se bo predsednik odločil, še enkrat pravim,
Meni veliko pomeni to, da je predsednik pač povedal, da sem jaz njegov kandidat in da se je za to odločil, ker sem dober kandidat. Enako so mi državljani, pa očitno ne vsi poslanci. Oziroma, za nekateri ne vemo, kaj so menili, ker pač niso prišli za zaveso. Počakal bom, da vidim, kaj se bo dogodilo. Kako dolgo vas bo čakal predsednik republike? Odgovor male stranke. Se pravi... Ne me to sprašovati, jaz nisem v tej funkciji, jaz lahko govorim samo za našo stranko in to bom pač povedal. In vi ste mu že jasno. Gospod Janković, za tebe potem že v prvem krogu niste podprli ideje sredinskega bloka. Dejstvo je, da so sredinski blok Erjav, Žerjav, Virant, so prišli s to idejo, predsednik jih je čakal, so prišli s tem na vlado narodne enotnosti, s tretjim mandatarjem. Vi ste to pobudo takrat zavrnili. Zdaj pa jo sprejemate, potem ko vi niste bili izvoljeni. Zakaj že takrat niste delovali državotvorno? Jaz sem vprašanje res... Ne govorite o državotvornosti, gospod Janković. Ne, pa vprašanje, se upravičujem še enkrat, vprašanje je zelo hecno, da ne rečem neumestno. Konec koncev sem jaz bil relativni zmagovalec, konec koncev so štiri stranke parafirale pogodbo, konec koncev v enem tednu niti ena stranka, niti en poslanc ni povedal, da je pogodba nekaj narobe, torej očitno so motiv, če je bilo samo ime. In konec koncev nekateri niso izkazali svoje volje, kar mislim, da je največji problem tega parlamenta, zdaj, ali niso hoteli, ali niso smeli, to prepuščam drugim. In še enkrat pravim, ne, jaz sem sam pre sebi zelo ponosen na to, da sem šel pred parlament, da sem predstavil program in da sem poslušal vse razprave, ki so bile po mojem izjemno korektne razen mene. Tako da nimam kaj rešiti in poskusil sem tisto dati, za kar sem bil pripravljen. Ko sem se odločil jeti v volitve, sem že povedal, da grem zmagati na teh volitvah. In sem ponosen na svoje kandidate, kandidatke, na tiste, ki so v državnem zboru in tiste, ki niso uspeli, da smo bili vse čas načelni. Povedal sem tudi, takrat so me spraševali, da me zanima samo izvršilna funkcija. In zelo preprosto, takrat je bilo zelo jasno, da moram probati iz dveh razlogov. Če samo rečem volja državljanov in pa volja predsednika. In tudi moj razlog je, ker bi se zelo slabo počutil, če ne bi šel, ne bi poskusil, in bi pač poslušal nekatere, ki so rekli, sej ne boš dobil zadost glasov. Jaz sem imel zagotovljene glasove, ampak zgodilo se pač... To meni zanima, če smem. Kot vam ta samozavest, da ste imeli zagotovljene glasove? Glede na to, da ste že niste dobili podpore, ta teden spet razlagate, da imate zagotovljene, zdaj razlagate, da imate, pa da si vam ne upajo javno dati teh glasov. Odkot vam ta samozavest? A ste lahko konkretni, ker javno se pa razkrije nihče. Mi to zdaj javnost čaka že več kot 10 dni. Je mogoče čakala, ker vsak mora sam zase povedati. Ja. Če me sprašujete, kot ta samozavest zelo preprosto iz tega, da pač jaz ljudem verjamem, če ti nekdo nekaj reče, daj roko, pa mu pač verjamem. Torej, gospod Janković, dejansko se ni v tem hipu še nič spremenilo, pa vendarle zanima me, ali ste seznanjeni, da je zoper vas na Vrhovno državno tožilstvo vložena kazenska ovadba, v kateri se vam očita pet kaznivih dejanj, s to ovadbo ne bi bil seznanjen tudi predsednik republike in tudi nekdanji predsednik države Milan Kučan. Ovadba ne bi bila tako težka, da je politično najbrž ne bi preživeli. Ali ima to današnje vaše razmišljanje, tega vaše besede, kaj veze s tem? No, najprej zelo zanimivo, da je ovadba zelo težka, pa da je seznanjen predsednik republike, pa gospod Milan Kučan, prvi predsednik, verjetno bilo dobro, da bi tudi seznanjen s to ovadbo. In še enkrat povem, nič ne vem o tem in me zelo zanima, ne, ker to je prvi prinesel ven gospod Janša, ne v en intervju, ko je rekel, to, kar jaz preživljam na sodišču v zvezi s Patrijo, je mala malica v zvezi s tem, kar teče preiskava zoper Zorana Jankovića. Jaz sem že v času volitev, izjiv in pozivu, DURS in ostale, ne končno pri odnočem, enako sedaj govorim isto, kar ne prideva. Imajo vso pravico, ampak jaz so pravno državo verjamem in ne vem o nobeni ovadbi. Zelo zanimivo pa, da ve tisti, ki je bil drugi na volitvah, več o ovadbi zoper mene kot se jaz sam. Če gospod Voljč ne dobi podpore, kaj potem? V drugem krogu kandidirate ali ne? Ni odgovor na to temo še enkrat, ker se mi zdi, vi zdaj sprašujete vnaprej, ne, in se potem bo vprašanje postavilo, ne, ste rekel, takrat to, zdaj pa da gaš delate. Jaz lahko samo povem o svojih občutkih. Vprašanje je bilo, odkje je taka samozavest, ali pa odkje je toliko poguma, ali pa premalo strahopetnosti, kako želite. Ko je takrat gospod Erjavec na srečanju rekel, če nimaš zadost glasov, ne, se odpovej kandidaturi, sem jaz odgovoril, da enostavno to ne znam narediti, kaj ti pripravljen sem bil na to. Če bi jaz zdaj prašal, koliko od vas je verilo, da bom dobil volitve?
vas ni veliko tu danes, ki tu stojite pred mano. In jaz sem v to verjel, sem tudi razlagal, da bomo zmagali na volitvah, enostavno, ker verjamem, da državljani znajo oceniti in odločiti. In jaz nisem bil samo 7 tednov na volitvah, ampak zadnjih 14 let. Vsak dan mojega dela, tako v prejšnjem gospodarskem sistemu kot v mestni občini, kot v rokometu, je bil pač ocenjevan skozi rezultate tega dela. In zelo preprosto, počakal bom, da vidim, mislim, da bodo maske v kratkem padle z obraza, gotovi se bo, nekateri samo govorijo tisto, kar je lepo zaslišati, ali tudi to dejansko mislijo in dejansko udejanijo. Sedaj imajo priliko, ne, obratno vprašanje, če so govorili proti temu, in jaz sem bil, oziroma za tretjega človeka, jaz sem bil proti temu, ker sem mislil, da moram prvi stopiti na ta oder in prvi preskuse, to sem naredil, in če sem sedaj jaz pripravljen sebe umaknuti iz te zgodbe, konc koncu 42 glasov je veliko, in mnogi ste pisali in govorili na podlagi mnenja posameznih strankarskih veljakov o politični korupciji. Kdo je zdaj izvajal? Ker če bi jaz dobil 46 glasov, bi bilo stalno vprašanje, kaj ste pa dali unem dvema, ki sta dala glasove? A ne prašate te zdaj ostale, kaj ste pa dali unem dvema, ki nista dala glasove? Gospod, zakaj ne bi imel jaz enakopravnega obravnave tudi pri vas, ne? Pa prašite tiste, ki so tako bili polni besed o tej korupciji. Kaj so pa naredili, da rečem, če poskušam plastično prikazati, to se mi zdi dvojna varovalka. Najprej dobi dva na svojo stranki, ne boste dala glasove Jankoviću, pa za vsak slučaj, ne, še v posvetu svojimi, ne more reči, da je ukaz, ker nisem bil zraven, reči, ne, ne jedve svet, ne, za vsak slučaj, da ne bi padel sum koruptivnosti na vas, da bi mogoče dali Jankoviću glasove. Jaz bi bil zelo zadovoljen, da bi šli vse 90 poslank poslancev za zaveso in da bi imel enak rezultat 42. Ker pa bi videl to volja vseh. Ne? A lahko trdite, da to, kar je bilo prejšnjo sredo volja vseh? Nisem siguran. Ne vem, kako se tisti počutijo, ki niso glasovali in ne vem, če so jim to njihovi volivci in volivke ampak, gospod Jankovič, na ložinu. Koga to govorite? Ker še vedno ne vemo, kjeri so tisti. Se to ne boste vedeli, od mene ne boste vedeli. Ker vi govorite o imenu nekoga, za katerega mi ne vemo, da je. Druga stvar, ki bi pa sam želel še vprašati. Prašite še tega, če se opravičujem. Ja. Če se že greste raziskovalno novinarstvo, ugotovite tera dva statista, ki niste dala glasove. Ne, mislim, ste imeli 44, gospod Jankovič. Ne, 42 sem dugo. 44 ste rekli, da imate garantirani. Ne, 44 ste... Koalicije, se opravičujem. 44 ste... Stranke so javno izrazili. 44 ste podpisani. Vaša stranka plus... Ja, plus dve stranke, to je bilo 44. Ugotovite, ne vi ugotovite, ker vi ste razkovali. Ne me sprašujem za ostalih, kje so 46. Jaz sprašujem, kje ste ona dva, kje ste stranke. Gospod Jankovič, lahko že to vi pravite v vladi gospoda Voljča, morebitni vladi se ne vidite, a boste morda predlagali kakšne ministre, kako bi vaša stranka tle sodelovala? Jaz sem že povedal, da se osebno ne bom v nobeni vladi, ker sem povedal, da me zanima... Mandatarsko mesto. Tako je. Ne mislim, da tle smo lahko korektni in jaz nisem nobenega lagal. Tudi ko sem šel na volitve, sem zelo jasno povedal, da me kaj ne zanima. In mislim, da imamo kar nekaj sposobnih ljudi, ki lahko vodijo vlado na drug način kot jaz, na vsak način. In zelo preprosto želim veliko sreče in v takvi vladi, ne zato, da ne bi hotel sodelovati, ampak enostavno se mi zdi, da bi bil lahko na nek način kot potencijalni kandidat za predsednika moteča figura. To je moje mnenje in zato pač se odrekam takvemu mestu, ki bi mi ponilo ministrstvo mesto. Zdaj, najprej se mora stranke izjasniti, se pravi te stranke, ki so želeli imeti sredinskega kandidata ali pa vlado ustavne večine, čim odgovarja. Potem morajo povedati, katere programe odgovarja. Konec koncu, če se štete te štiri stranke, ki so parafilali naš program, je, če se ne motim, 452 poslancev. To je mnogo več kot ona stranka, ki je parafilala program pri desni vladi. In teh 52 da neko zagotovilo, da je očitno program dober. Če upoštevam to, da niti eden imel nič proti programu, v celem tednu ni rekel besede, da je bilo kaj narobe s programom, se pravi, da program bi lahko bil, ki je bil spremljiv. In sedaj prihajamo spet na tisto, ko sem ves čas trdil, da se program med sabo zelo malo razlikuje. Predvsem govorimo o tem delu konkurenčne države in pa socialne, solidarne države. Mislim, da smo bili edini, ki smo predlagali, da imajo zaposleni v podjetjih pravico do dobička in da je bilo to tudi v programu sprejeto.
No in sedaj se bo pač začel pogovor, če najprej če program pravi. Mislim, da bi potencijalni mandatar imel dobro možnost, da med vsemi strankami, ki bi ponudili svoje kandidate, poišče pravi ljudi za posamezna ministrstva. Mene potem ali ni. No, ampak tudi vaši poslanci, torej. Prosim. Najprej me sprašujete, če ne bom kandidiral, ali pa če sprašujem možnost, da bom še enkrat mandatar. O tem po 28. januarju. Nič ne izključujem, nič ne govorim in če me čisto vprašate, tudi ne razmišljam o tem. Se vam pa bi ostal poslanec? 28. januarju. Hvala lepa. Kako se imeti? Zdajšnji. Teško držati, težak je, veš? Težak.